kultura ni nebodiga treba, ampak orodje, s katerim si utrjujemo naš pomen v svetu. Njen univerzalni jezik je dostopen vsakomur, zato jo cenimo in negujmo. K temu stremimo tudi v javnem zavodu, ki ima 3 enote: Dom kulture, Mekinski samostan in pa objekt ključavničarstvo v kulturni četrti Barutana. Predana ekipa se trudi, da kulturo približa vsakomur. Jemal jih je dan in jemala jih je noč, a vriskali vsi so veseli. In z nageljmi po prsih, zelenjem v rokah, Bog ve kam od nas so odpeli. In nihče ni vprašal, skod fantje gredo, kdo v strahu za njimi zdaj plače. In nihče ni vprašal, če vrnejo se kdaj. Občina Kamnik se zaveda pomembne vloge kulture, ki nam je omogoča pogled v preteklost in razmišljanje za sedanjost ter razvoj. Slednji pa ni mogoč brez posodabljanja infrastrukture, v kateri ustvarjate vi, naši kamniški kulturni ustvarjalci. Izzivov na področju kulture nam prav gotovo ne manjka. Morda bo kdo dejal, da se kultura ne meri v denarju. Zavedam se, da je kultura neprecenljiv zaklad, ki ga ne moremo izmeriti zgolj v denarju, in zavedam se, da se kultura ne more preliti v številke in jo ne moremo z njimi izražati. Njena vrednost je neprecenljiva, a z investicijami in z urejanjem infrastrukture na občini Kamnik vlagamo predvsem za željo, da bi kamniški kulturniki lahko ustvarili v dobrih in urejenih prostorih. Mahatma Gandhi je dejal: kultura ne pozna meja ali političnih barier. Kultura si lasti svoje mesto v človeškem srcu in duši in ne v politični areni. Naj živi kamniška kultura. Iskrene čestitke ob slovenskem kulturnem prazniku in dobrodošli tudi jutri v Dom kulture Kamnik, kjer se boste lahko ogledali kamniški kulturni maraton. Hvala. Rudolf Maister, pokojnemu že zdavnaj Prešernu v ljubljanskem zvonu 1905 in nadaljuje. Ko kralj Matjaž pred zvesto svojo četo molče z granita svetu govoriš, da truden le začasno spanje spiš in v pesmih nam vzbudiš se vsako leto. Prihajalo bo k tebi ljudstvo vneto iz revnih koč in iz bogatih hiš, da bolj ko nekdaj v krvi mu živiš, bo pričalo vesoljstvu s himno sveto. In spomenik tvoj zvestobo odet v najlepše pisani domači cvet iz naših svetlih mej od vse povsod. Ob njem se pesem tvoja pela bo, čez Triglav in čez Kum donela bo, ker k tebi narodna bo Božja pot. Konec 20. stoletja je tako prinesel skorajšnje popolno izginevanje dediščine industrializacije. Po opustitvi proizvodnje so se prostori izpraznili ter postali dediščinski vir. Toda obenem predstavljajo prostorski potencial in priložnost za umestitev različnih, ne nujno kulturnih vsebin, ki naj bi obogatili okolje, v katerem prebivamo in živimo. Danes te stavbe in območja ne pričajo le o spremembah v načinu dela in tehnologij, temveč tudi o spreminjanju življenja v celoti. Z željo po ohranitvi avtentične pričevalnosti industrijskih prostorov je potrebno procese prenove in ponovne uporabe ustrezno načrtovati z upoštevanjem dediščinske kvalitete. Pri tem pa nikakor ne smemo pozabiti na ljudi, ki so šele dodali smisel življenja, vsega, o čemer sem govoril. Govorimo o ljudeh, ki so te razvojne zgodbe soustvarjali,
od raziskovalcev, inovatorjev do delavcev za stroj in rudnikih. Danes so prostori njihovega dela velikokrat na prvi pogled le degradirana površina in jim režejo srca. Industrijska dediščina je hočeš nočeš ključna pričevalka razvoja družbe v zadnjem stoletju in seže tudi na Kamniškem še nekoliko nazaj. Razvoj tehnologije in napredek znanja in znanosti sta povzročila urbanizacijo dotlej pretežno ruralnih območij. Pokrajino so zadolgo zaznamovale kompleksno grajene strukture, tovarne, zgradbe, stanovanjski kompleksi za več družin, skupna infrastruktura so usmerjali razvoj celotnih območij ter narekovali urbanizacijo. Kaj meni osebno pomeni praznik kulture? Večino zadnjih let so to vodstva po razstavah, ki sem jih nazadnje pripravil. In to je zelo prijeten dogodek. Imam srečo, da tako v muzeju, kjer sem zaposlen, in tudi na radiju, kjer sem honorarec, počnem stvari, ki so mi všeč, me zanimajo in jih torej rad počnem. In če jemljemo kulturo kot abstrakcijo človeškega obnašanja, ki obsega strnjene vzorce znanja, verovanj in predajanja znanja naslednjim generacijam, potem si pod kulturo zamislimo jezik, ideje, vrednote, verovanja, šege, tabuje, institucije, orodja, tehnike, ceremonije, rituale in seveda različne umetnosti. Vsaka kultura močno vpliva na posameznikove vrednote, vedenje in ideale. Kulturne spremembe nastajajo zaradi ekoloških, družbeno-ekonomskih, političnih, religioznih ali drugih ključnih dejavnikov. Tako je dediščina industrializacije nosilec mejnikov v tehnološkem in znanstvenem razvoju, je temelj identitete blagovnih znamk, ki so nosilci gospodarskega razvoja. Vse lepo in prav in zakaj ni tako? Ali smo svoje znanje udejanili v dobro družbenega razvoja? Ali smo pri tem osmislili samega sebe? In kaj smo želeli in kaj smo dobili? Kdo je kriv, da je tako, kot je? Mi vsi, tudi tisti, ki smo imeli polna usta priložnosti, se nismo ravno ulegli pred gosenice bagarjev in nismo se spopadli z mafijskimi rabotami sumljivega slovesa. Ni pa še vse izgubljeno. Če pokukamo v kamniški kolektivni spomin, se bomo spomnili konstantnega razkola med amaterizmom in profesionalizmom, ki se je vsake toliko časa razrastel v pravcati kulturni boj, porojen bodisi s kardeljevskim ali mahničevskim navdihom. Trenja med ruralno in urbano kulturo, nasprotja med vladnim in nevladnim sektorjem, med javnimi zavodi in NGO-ji se zdijo rešljiva. A le če smo sposobni preseči egoizem, vzvišenost in elitizem, ter se posvetiti sprejetosti, dobrodošlosti in vzajemnemu sodelovanju. Sam imam s tem skoraj samo prijetne izkušnje. Prav zanima me, kaj 5. list. Ni ga. Tole je. Hvala lepa. To je bila moja soproga. Komični vložek. In ja, periferija zna presenetiti in ponuditi včasih tak presežek, ki ga center ni bil zmožen. Žal pa center posrka veliko večino sposobne umetniške in kulturne srenje. Le malo kateri se zavestno in trmoglavo odločijo za delovanje v domači fari, ker imajo Kamnik tako trdovratno vraščen v svojo DNK. Tudi sam ostajam vsaj z eno nogo zagrizen član lokalnega kulturniškega kroga. Politično dogajanje, naj bo to na nacionalni ali lokalni ravni,
pa bo kulturnike vedno navdihovalo, vsako leto bolj bogato in vsako leto bolj obilno. Spoštovani, želim vam prijetno praznovanje Dneva kulture. Meseci, ki prihajajo, vam bodo prinesli dobre novice. Zahvaljujem se za obzirno potrpljenje. Cecchina sta se cappia benvenita, poduja nam prodoro bunalita, pozabimo kaj nas muči, kozarce dvignimo in proti luči, skozi poglejmo, zlat se nam nam svira, zlat se nam nam svira, zlat se nam nam svira. To pa še ni vse. Izpričano dejstvo je, da je prav taka, a vseeno bolj košata breza, stala leta 1999 prav na tem mestu, sredi odra kot dekoracija enega od neuspešnih projektov v propadajočem kinodomu, diskoteki Flex. Takole nam je napisal eden od znanih Kamničanov, takrat še mladoletni navdušenec nad plesnimi ritmi. No, v glavnem smo šli v Flexa. Hudo je bilo spedenan, temačno, spomnim se bolj modrih odtenkov. Pojsi, ki so se spoznali na ozvočenje, so rekli, da imajo montiran vrhunski sound system. Muska je bila pač povprečna. Bilo je skoraj prazno, mi pa mogoče še ne par ljudi. Vzdušje je bilo kar resen slab šolski ples, tako da smo malo plesali v krogu. Še dobro, da je bil en prej kar z nami, da je malo trikov nakazal. Smo pol kar hitro spokali, tudi pol, ko smo z bojci pogovarjali, ni bil noben kaj preveč navdušen nad tem Flexom. Naj povemo, da je najbolj uspešna kamniška glasbena skupina Meter nesojeni kamniški rave sceni 90-ih namenila tudi komad Raveland legende. Več o tem in o drugih zanimivostih v 70-letnem življenju te dvorane pa v enem od člankov v letošnji ediciji Kamniškega zbornika.